Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, prav lep pozdrav iz studija Idrijskih novic. V današnjem oddaju Kulturi se bomo pogovarjali o likovni umetnosti. V studiju pozdravljam Nežo Pavšič, ki leto stopa na pot samostojne galeristke. Dobrodošli. Pozdravljeni. Povejte nam, ali drži, da bo Idrija to pomlad dobila prvo zasebno galerijo. Ja, to drži. Zakaj ste se spoprijeli s tem izzivom? Joj, želja po svoji galeriji ali pa recimo po nekem galerijskem udejstvovanju na področju likovne umetnosti me je zanimala že kar nekaj časa. Potem pa glede na razmere, ki so se pojavile prejšnje pretekle leta, se pravi v skladu s temi epidemijami, sem se odločila bolj poglobiti v to idejo galeristike in potem tudi okvirjanja slik. Povejmo še to, da ste študirali v Kopru. Na kateri smeri? Na fakulteti za humanistične študije sem doštudirala na kulturnih študijah in antropologiji. Diplomirala sem pa iz likovne umetnosti in sicer kritike češkega slikarja Františka Kupke. V vaši biografiji sem zasledil, da ste bila kuratorka razstav. To je malce nov izraz. Kaj pomeni? Ja, kuratori so predvsem organizatori oziroma bi rekla nekako ja, sodobne umetnosti. Kuratorstvo se v bistvu pojavi v sodobnejših časih in so z razliko od kustosov nekoliko bolj usmerjeni v sodobno umetnost. Se pravi, bolj neke sodobne pristope in kuriranja in postavitve razstav in raziskovanja konec koncev zanimivih tematik vizuelnih vsebin. Kurirali ste tudi razstavo Fanči Gostiša. Gospa je že pokojna, je pa pomembno zaznamovala toliko na področju vidri, ne? Ja, vsekakor. Jaz sem v bistvu se spoznala s Fanči skupaj z mestno knjižnico in čitalnico Idrija in sicer galerijo Magazin, kjer sem pomagala organizirati to razstavo. Sicer bolj iz vedika postavitve in spoznavanja te naše pomembne likovnice Fanči. Torej, to je bila moja prva nek prvi stik, neko prvo spoznavanje z postavitvijo razstav. Kasneje ste sodelovali tudi z Rafkom Trpinom, pa gospodom Kocom. Ja, joj, z gospodom Trpinom sva takrat, no, da se vrnem na to, sodelovala pri razstavi njegovih monotipi Praproti. Takrat sem v bistvu nekako začutila, no, to zanimanje do grafike in sicer monotipija je ena oblika grafike, kjer obstaja samo en odtis in potem se ne ponavlja več. Za gospoda Miroslava Koca pa ja, sem tudi slišala preko gospoda Nandeta Rupnika, vodjo galerije Svete Barbare, ki me je tudi povabil zraven kot pomoč pri razstavi. Gospod Koc je zelo zanimiv iz vidika ja, kiparstva in njegovih plastik, zelo je čudovit v svojem razbarjanju tudi v les. In je bila, to je bila ena izmed takih obsežnejših razstav, no? Ki me je potem še posebej pritegnilo v svet organizacija tudi naprej. Idrija ima tri razstavišča, tako velika, pa še kar nekaj manjših. To je najbrž nekaj več od poprečja v državi. Ja, vsak, ko se pogovarjam z ljudmi okoli, vsak reče, joj, tri galerije, mi pa nobene. Recimo Postojnje na taka situacija, kjer nimajo nekaj takega galerijskega prostora. Idrija pa ja se ponaša kar s tremi razstavišči, čudovitimi prostori, ki so sami po sebi zelo unikatni. Nosi pa vsak svojo zgodbo, ne? Tako zgodovinsko, kot tudi programsko. Ja, vsekakor. Zdaj mestna knjižnica in čitalnica Idrija, ki upravlja z galerijo Magazin, ima svoj program, ki je tudi nekako vezan mogoče bolj na knjižno področje, ampak je ravno tako zelo široko pokriva od ilustracij do slik. Razstavišče Nikolaja Pirnata na gradu je nekoliko bolj zgodovinsko, na primer. Galerija Svete Barbare pa predvsem ljubiteljsko, se pravi, se predstavljajo tako domači umetniki, kot tudi različna gostovanja ekstempor, pa druga likovna tekmovanja. Pred leti ste tukajšnjo kulturno javnost presenetili s programom Galetrias. Zakaj je pravzaprav šlo? Ja, takrat je bila ideja, da bi nekako povezali tri galerije v neko skupno platformo, kar pomeni, da bi nekdo skrbel za program vseh treh galerij, da recimo razstave, da se razstave ne bi tako zelo ponavljale, ampak da bi bile smiselne, se pravi, da bi jih bilo nekoliko manj, pa mogoče tiste bolj odmevnejše z nekim konceptom, a ne? Se pravi, da bi vsaka galerija pokrivala neko
neko področje, recimo likovne umetnosti. Se pravi, magazin bi lahko bil bolj ilustracijski, grad bi še zmeraj ostal zgodovinski. Galerija Svete Barbare pa je tako specifična, da bi zagotovo lahko gostovala tudi zelo sodobne razstave. Takrat niste prodrli tudi za mislijo, da bi se v času, ko je v galeriji določena razstava, tam dogajali tudi drugi dogodki, da bi na nek način na primer lahko obeležili tudi dan zaprtja razstave. Ja, recimo, to bi vsekakor tile prostori, galerijski prostor ni samo galerija sama po sebi in je potrebno razmišljati tudi o tem, da se v galerijah tudi gostijo tudi drugi dogodki, no. In o nekih zaprtih, ja, tako kot je razstava odprta, je fajn, da je tudi razstava zaprta in se potem tudi nakaže nekako novo odprtje spet in postane nek tok teh likovnih razstav, a ne, ki se dogajajo potem naprej. Nekateri obiskovalci galerij pogrešajo ta neposreden stik z avtorjem, ki bi po mnenju nekaterih moral biti večkrat prisoten v času odprtja na sami razstavi. Ja, zdaj vse so organizirana vodstva za avtori, ne, potem, ko razstava že poteka oziroma, ko razstava že odprta in v času takrat, kada razstava je. Mogoče bi se avtorje še nekoliko bolj lahko angažiralo, ne, tudi s kakšnimi delavnicami, naprimer, ali s predavanji z njihovega področja, bi bilo vsekakor zelo zanimivo. Projekt Galetrias še živi? Galetrija se nekoliko, dajmo reči, v nekem mirovanju. No? Jaz mislim, da še zmeraj je to neka ideja, ki ima dober temelj, je pa potrebno neko sodelovanje, neki kompromis, neko idejo mogoče malo bolj podpreti. Je pa sigurno še v zraku. Sedaj najbrž več energije posvečate temu projektu vaše zasebne galerije. Povejte nam kaj več o tem. Zasebna galerija je taka, zasebna je taka zanimiva beseda. Tale zasebna galerija bo predvsem združevala novoidrijske likovne ustvarjalce, kot tudi druge, a ne, se pravi, druge slovenske pomembne slikarje. Bo pa tudi okvirjevalnica, ne, se pravi, ta galerija ne bo le galerija, kjer boste lahko v njo vstopili in videli različna likovna dela, ampak boste lahko tudi okvirjali svoje slike. Tako da bo ta prostor, prostor dveh dejavnosti, okvirjanja slik in galerije. To je ta ideja. Vendar pa vsak okvir ne paše na vsako sliko. Vsekakor. Ja, to sem spoznala lansko leto, ko sem se učila okvirjanja pri mojstru Žigi Abramu v Novi Gorici. In takrat predvsem dodobra vedela, kaj to sploh pomeni neko sliko okviriti, kaj pomeni platno okviriti, kaj pomeni okviriti čipko, kakšni so različni pristopi k temu in da vsekakor vsaka slika, no, ali pa vsaka stvar, ki vam visi na steni, potrebuje neko zaščito, ali pa samo neko piko na i, a ne, to pa je pol tisto okvir. Okvir je likovni poudarek lahko tudi, pravzaprav, ne? Vsekakor okvir ne more biti tisti, ki preveč izstopa, je pa tisti, ki ne poudari nekakšen detalj v sliki, predvsem na platno, ne, predvsem na slikarskih platnih. Sama dejavnost se uvršča med umetnostne obrti, to pomeni, da je kar cenjena, ne? Ja, vsekakor. Zdaj ne obstaja noben tečaj, ne obstajajo šole za to, ampak se moraš predvsem nekako sam angažirati, da se s to dejavnostjo srečaš. Ni je predvsem zelo gre, bi rekla, iz družine v družino, tudi na nek način. Je to neka taka obrtno, kot ste rekel, ja. Je umetnostna obrt, je dodatek umetnosti, ki se pride v okvirit, ne. Je še dodatek pika na i, no. Ja. Galerijo ste poimenovali Ivanka Nikolaj. Zakaj je ta kombinacija? Ja, ta kombinacija se mi je zdela predvsem posrečena zaradi dveh pomembnih osebnosti živečih v Idriji. Se pravi, Ivanka Ferjančič je bila idrijska kleklarica, prva učiteljica, ustanoviteljica čipkarske šole. In Nikolaj Pirnat, pomemben slikar, kipar, kritičen umetnik predvsem. In nekako sem ponotranila, no, to oboje, to idejo obeh,
se pravi življenje obeh, Ivankine umetnostne obrti in Nikolaja Pirnata kot nekega slikarja, a ne pomembnega v svojem času. In dodala skupaj Ivanka Nikolaj, slišati je zelo simpatično, inovativno in sem to zelo hiter lahko stojim za tem. No? Ja. Nekaj opreme ste dobili tudi od prejšnjega mojstra Luše, drži? Ja, drži. V bistvu, gospod Robert Lušča je bil tisti prvi, recimo, vir informacij, kaj vse se potrebuje za okvirjanje. No, potem naknadno so prišli do tega, no, da mi lahko on par stvari posodi, preda, kakorkoli. In ja, dobila sem prvo mašino, to je spenjač okvirjev, tisto najbolj pomembno, iz njegovih rok. Tako da sem v bistvu, bom nadaljevala njegovo tradicijo okvirjanja z neko bolj sodobnejšo osebino, recimo. Vaš lokal je tudi v isti ulici. Ja, vsekakor. To sem se, že sama sem v bistvu se poigravala z mislijo, da bi bilo dobro v istem lokalu imeti. Ne? Ampak potem je pač tako naneslo, kakor je in se mi zdi, da tale prostor, kjer je, bo za to dejavnost super. Kako lahko ljubitelji lepega podprejo vaš projekt? To, da obiščejo galerijo in okrivalnico Ivanko Nikolaj. Konec maja bo odprtje. Upajmo, da se bomo lahko ob tem tudi podružili. Vsekakor pa vabljene čipke, slike, vabljeni prijatelji, umetnosti, ljubitelji, kakorkoli. No, samo na obisk, kakšno lepo zdravo besedo, na vdih, kakorkoli. Neža Pavšič, hvala za obisko v našem studiju in za ta pogovor. Želim vam, da bi se vam ta projekt zasebne galerije uresničil z velikim uspehom. Najlepša hvala za povabilo in prav lepo vabljeni. Vam, spoštovane gledalke in gledalci, pa hvala za pozornost.